Dober zjutraj. Če je dobro, ampak ja, ne. Evo, po dolgem cajtu spet en, kako bi rekel, video, ne? Gremo mečkan s kamero na čelo po svetu, a ne? Da jaz upam, da bo to vse tako, kaj treba, a ne? In sicer, evo, ura bo 10, se pravi 4 minute do 10. Upam, da kamera pravilno kaže, ker jo imam na čelu, ampak ja, na čelu ima tist, ker sem naštimal, bi mogel to zajeti tja, kaj gledam, a ne? Zdaj, pauze imamo skoraj 20 ur, ko smo včeraj, kdaj parkirali, tam nekje ob 2 oziroma 3. In smo do zdaj stali, zato ker imamo v 11 uro naklada. Parkiral sem na eni pumpi OMV Kapfenberg, to je nad Brug an der Murom v Avstriji. Dosti je policajev danes tukaj okoli. Upam, da jih ne bo motila ta kamera na čelo, a ne? Ampak ja, glede na to, da je vse to hands-free, ne? Ne bi smel biti problem, ne? Počakamo 3 minute, pa zalaufamo Arbeitszeit. In tako, ko smo rekli, evo, ura bo 10, zdaj bomo dali na začetek mojega delovnega časa, evo, ura je 10 in kaj naredimo? Dava na kladivca, kar pomeni začetek dela oziroma delo, a ne? Na tahografu in pa vnesemo vstopno državo, se pravi Avstrija, da bi, se pravi, policistom dokazali, kje smo mi začeli delati, a ne? In potem to vse skupaj potegne, kako bi rekel, za dokazila oziroma za evidenco, kaj si delal, kje si bil, a ne, tako naprej. Zdaj počakamo ene 4 do 5 minut, da bo na kladivcih, pa štartamo, ne. Zakaj na kladivcih? Zato, ker načeloma bi mogel zdaj iti okoli kamiona, ampak jaz sem to že naredil okoli 9. ure. No, gume potolčiti, mečken pogledati, če vse štima, se pravi luči, čeprav mi piše, da je luč motena, pozicijska dela, kaj za šalo, ampak je verjetno nekaj premal vatov in potem računalnik dobi info, da nekaj ne štima, a ne. Ja, zato pa, evo, tamle je še ena kamera, ki snema mojo vožnjo. Tole je DKV box za cestnino, sicer za vse evropske cestnine, razen nekaterih držav. Na njej imamo Mađarsko, Poljsko, Italijo, v glavnem te sosedne države, ki vozimo, srednja Darsgo, itak slovenska cestnina, a ne, in mora biti prav pravilna naštima na akse in pol vidiš klep po štirki, a ne, 4 plus akse. Tale oranžna zadevca je avstrijska cestnina, mora tudi 4S svetati, a ne, za 5 aks in pol to prek tega obračunavajo cestnino. Moja navigacija, ki jo ponucam sem pa ke, večinoma iste stranke vozimo, tako da, ja, ni, da bi rekel zdaj pa, da jo ful nucam, ampak ja, toliko da je kle, da mi kaže, kje je kakšen stacionarc, da ne pozabim, a ne, in tako naprej. Kar se tiče te armaturne plošče, ne vem, koliko se bo videl, ampak ja, pokaže, evo, v 2 dneh 11 ur pa pol vožnje, koliko imaš pauze, poraba trenutna, se pravi, ker še nismo sploh zalaufali dobro, je 65 litrov na mestu. Dosega imamo 4.300 km z skoraj polnim tankom,
AdBlue, isto poln tank, 5700 km. Poprečje zadnjih 84 tavžent km vožnje v bistvu, 27,6 litra in tako naprej. Trenutno nič, stopin, še počakamo minutko, pa zaštartamo. Tako da ja. Več, štartamo, da damo v položaj za drive, imamo kle te zadevce, in pol to. Bom tole kar malo zmanjšil, da nava kakšen copyright in potem ti tamle napiše, kjer prestava je druga, ne vem koliko je vidite, ampak bitno, da jaz vidim. In pa pejmo, pogledamo desno, pogledamo levo in to je to, let's go. Upajmo, da pridemo tamle čez. Da pridemo tamle čez, ker tale se je malo čuden postavil, ampak ja. Pol to, ki se jim ne da lepo zapeljati noter, treba malo popiskati in tako naprej, se majster je noter, ni noter. Je noter. Ajmo, Miki, let's go. Tukaj so postavili te betonske, da ne bi kakšen kamion preveč parkiral, zato ker nas sem ben klinac več namara. Ampak ja, pustimo to. Ja, drugač, tale ročka, lahko sam šaltaš malo gor pa dol, ampak ja. Ja, pip, cestnina in si ob par evrov. Šipe sem včeraj pucal, ampak niso za en drek. Vidim, da armatura je tudi lušno čista za en drek. Ampak ja. Zdajle bomo, kaj bomo naredili. Zdaj moramo obrniti, zato ker v okolici Brukandermura ni nekaj ogromno parkingov za kamione. Evo, in bomo tukaj na avtocesti obrnili, gremo čez tunelček in imamo tam 10 minut vožnje do stranke. Pa je rešena zadevca. Pa stranki pridemo, ob 11 imamo uro. Ura je 10 in 7 minut, tako da imamo cajta še pa še. Tudi, da se kamion dobro ugreje, pa vse. Tamle imamo špego, ker vidimo, da nim benga. Tukaj se malo porajtamo, evo. Zavite levo. Sočeke! Ete se skoštrada, ade. Takole, evo, Brukanderbur, Avstrija. Lepa, lepa Avstrija. Jaz najraj Avstrijo vozim, sam ne pozim. A veste, zakaj? Sreč je, če dali manj snega, ampak se to tudi ni dobro po en stran. Ampak vseeno. Vseeno je fajn, da je sneg, da se te ta mrčes pobije. Evo ga, še en terminalček spodaj. To pa razkladajo prav iz pesek, evo, daj. Zanimivo. In pol, ko greš, recimo, tam mislim, da je, da se nam spomna, je 116, B116 cesta od Leobna.
pa greš čez hribovje, pa sedežnica, pa vse živo. Taka lepota za voza, da je to noro. Ja. Ja, ta zadevca je tukaj zanimiva, ne? Lušno zakriješ, da ti sonce ne sijo faco, milina. Bizda šipe bom mogel še enkrat spucati, da bom malo lep zavideti. Pa ja. Kappenberg, tako kot se rekel. Klele dol imamo tudi ene dve stranke, se nalagajo. Zanimive stranke, ponavadi kar čakaš en lep cajt. Čez kilometer in pol zapeljite desno na izhod, nato zavijte desno. Zmenjeno, gospa Garmin, noben problem, tako kot bote rekla, sem ne imel kakšno ulico tako zapelati, ne, da bom, da ma bo žal. Ja. Vrka flak. Šefica, kakor bo te rekla, tako bo pa čistnaš drugač. Zavite desno, nato zavite desno. Desno moram zaviti, dobro. Avstrija. Evo, sem gremo. Zavite desno. Zufart. Okola. Lele, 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 smo prišli, lele. To je to. Prispeli ste na cilj. Je na desni. Dobro, da sem porajto. Le, koliko je naroda. To bo pa zdaj čakati. Upam, da ne, ampak ja. Pustimo se presenetiti. Parcheggiare per questa macchina qui. Sì, sì, sì. Eccola. Va bene. Let's go. Da vidimo qua se dogavle. Tschüss.
Nič. Evo ga. Opa. Se pravi, zrihtali smo, kar se tiče naklada, papirologije in tako naprej. Posnet nisem mogel, ker se pač Avstrijcem to mudi, pa tudi mečkan sovno, ki vidi kamero. Ja, nein, nix foto machen hier, bitte, in tako naprej, in pol to pač respektaš, a ne? Tako da, da vidimo, koliko smo pauze naredili. Evo, eno uro sem čakal papirje, točno 57 minut. In zdaj le štartamo za Koper. Tako da, let's go, ne? Pačmo. Kakšen kucel so kle naredili, pismo, če preletiš tukaj le, po moje, ne da ti, no daj, boš prešal tu malo nižji. Ti kičmo slomi, ne, pa kaj drugega. Tako da ja, ne. No, fajn, tukaj se nič ne vidi. Sefra Trans, let's go. Nisem porajte, da gre gor, ker je tak zakrivljen. Pa gledaš desno, v špego, če gre kdo, če gre vse mim. Eto. Peleš ponad, lahko narediš. Da ni tako amazanu, ne? Ja. Vrka Madonna. Same neke krivine oštre. Ivano imamo 15 ton. Pa pol. Tako da vožnja zna biti zanimiva. Hitra, je, vidiš. Dokler sem eno urco čakal, kaj sem delal, šel sem na kafe, to bote videli, oziroma to ste videli. Malo sem šetil okoli kamiona, da ne sedim lih skosa, ne. Tako da ja, no, ja. Je kar. Kar v redu, no, ura je 12 pa 20, se pravi 10.30 smo prišli, v manj kot dveh urah smo zrihtali, ura je 12.20, kolikor sem rekel, ne, uro 50, no, čakmo. Pol 11, pol 12, ja, uro 50, tako da ja, je kar solidno. Za naklad kontejnerja v redu. Ni vrhunsko. Je pa super. S tem, da smo ob 10 začeli vožno, oziroma delovni čas, Arbeitszeit. Lahko delamo do enih zjutraj danes. Se pravi, naš delovnik je 13, oziroma podaljšujemo lahko trikrat na teden po 15 ur. Ne? In ko ti zjutraj v ponedeljek štartaš recimo ob 6, lahko delaš do 9 zvečer. In tako lahko delaš torek, tako lahko delaš sredo. Potem lahko še vedno, se pravi, narediš tretjo 9-urno pauzo
ampak tisti dan naslednji, se pravi četrtek, lahko delaš recimo samo od 6. zjutraj pa do 7. zvečer. Se pravi, tukaj pa ta 13. pol. 13-urni delovni čas, ne vožnja. To je spet nekaj drugega. In po 13 urah vožnje moraš pa ti 11 narediti. Se pravi, tista 11, ki ti bo rešila vse, 11-urna pauza, neprekinjena. In se pravi, če ob 7. zjutraj, ob 7. zvečer parkiraš, lahko spet ob 6. zjutraj štartaš. In petek, če ti je zadnji delovni dan, potem začneš delati vikend pauzo, a ne? In pol se da spet vikend v redu narediti, a ne? In če pa delaš soboto, bi mogel pa spet 11 delati, zato ker ne smeš imeti 4-9-urne pauze, ampak moraš, lahko imaš 3. Tako da spet v soboto lahko šele ob 6, oziroma prej lahko začneš. Ne. Isto lahko ob 6 začneš, ja. In to je to. Glavnem gremo klele proti Gradcu iz Bruka. Graz, Maribor, Celje, Ljubljana, Vrhnika, Logatec, Postojna, razdrto, vse nožeče, Divača, Kozina, Koper, opa domov. Tam ne gledamo, ni nobenega, kle je Klinčev vink. Sploh, če imaš kaj visozga naloženega, je klele ful tak. Na posnetku se ne vidi, ampak ja, je kar zanimiv nagib. In ni lušno, če ti kdo, oziroma če se prehitar prepelaš, a ne. Pa moraš pa v glavnem, da se vrnem na tiste pauze, pa to, a ne, moraš pa tam nekje, ne tam nekje, ampak je obvezno 45-urna vikend pauza, ki jo seveda v tujini lahko krajšaš na 24-urno, sploh če si soboto delal pol cel dan, ne boš imel 24-ur pauze sama, ne, ampak jo boš imel, ne vem, oziroma ne boš imel 45, ampak jo boš imel prej obveznih 24 ali pa, ne vem, 35, 36, kolikor ti pač znese narediti. V glavnem zakomplicirana, ne? Bog pomagi. Ja. Tako da, ampak hvala Bogu, na kontejnerih bom rekel, ni tok vožne, sploh kle te lokali, oziroma lokal, jaz mu rečem lokal, Koper, Grad, Koper, narediš lih 8 ur vožne, večinoma tako gledaš, da štartaš o 5. zjutraj. Če o 5. štartamo, ponavado bene, do 4. zaključaš, kar se pomeni, kar pomeni 11 ur delovnega časa, vedno narediš 11-ko obvezni počitek dnevni, a ne? Tako da niti ne rabiš toliko razmišljati, aha, zdaj v ponedeljek, koliko sem vozil, sicer si pišemo te potne naloge, pa vse živo, a ne, ampak ne, enostavno ne razmišljaš toliko, ker če bi kakšno Francijo vozil, ali pa kaj drugega, pa aha, danes sem 10-ko zvozil, jutar tudi lahko 10-ko, pa ne smem več, ker lahko dvakrat na teden 10 ur furaš, a ne. Ah, lej. Vse vem, da zgleda, kada ne vem, kva govorim, sam vem, kva govorim, ampak je za kakšne, kad tega ne delajo, dosti težko, a ne. Mislim, razumeti tako zadevo, ne, ker smo zakoni toliko prepleteni, pa ne smeš on, pa tret, pa zato pa je, če dali manj šoferjo, pa ne vem, no. Omejujejo nas vsem. Zdaj sem bil v nedelo, na teh predavanjih, ki moramo imeti vsako leto 8 ur narejenih, a ne. In v bistvu od 31.12.24 bojo policaji lahko nadzirali, se pravi ta tahograf, oziroma vozniško kartico, za 56 dni nazaj. Zdaj lahko gledajo za 28, a ne?
od novega leta naprej pa za 56. Sicer nam je ta gospod Primož, ki ta predavanje organizira, ne, Živa Primož, povedal, da obstaja ena caka, a ne, ampak ne smemo o tem govoriti. Tako da jaz bom sam povedal, da obstaja ena caka, ampak ne bom povedal pa kva, a ne, ampak kakor je rekel, ne, ene, dve, tri, štir, pet pritožb bo, a ne, glede tega ugovorov na kazen, pa bojo tudi to pol spremenili, a ne. Tako da ja, pustimo se presenetati, a ne. Glede na to, koliko ta naša pravna država deluje, bo to kar en cajt trajal, da bojo oni to uredili. Kaj sem še hotel reči? V glavnem, ja, dost me sprašuje, a čem pustiti voznik? Ja, ja pa ne, lej. Lahko, zakaj pa ne? Ful morš, kako bi rekel, ful stvarem se moraš odreči, odpovedati. Jaz predlagam, da si najprej zrihtaš familijo, da narediš froca 2, ker če bo začel z 18 leti delati šoferaj, stari moj, verjem, se rata, ampak če boš tujino vozil, ne. Kar se tiče plač, tudi ful veliko sprašujete, je za moja nam govoril, ampak poprečno se zasluž zdaj, odvisno spet, kaj voziš, kontejneri, kakšni od 90, tudi za 110 dnevnica sem že slišal evrov, ne. Tako da, ja, za kakšne cerade, pa tisti, ki tudi pod cerado kakšno pšenico, koruzo vozijo, a ne, kaj pač lahko. Imajo tudi 120, tudi 130 evrov dnevnico, a ne. Zdaj, če 22 delovnih dni narediš, pa kakšno soboto je to lahko hitar 23, 24 delovnih dni, pa si izračuni, koliko to nanese, a ne. Tako da ja, mislim, kar se tiče šoferaja, je v redu plača, lahko bi bila še mečken boljša, a ne. Ker, zakaj, leta 2024 smo, dosti je stroškov življenjskih, da ne govorim telefoni, hrana. Hrana je obupno draga ratala. Včasih si šel s 50 evri v trgovino, pa si cel vožiček nafilal. Kaj danes, ja, se da, pa se ne da, a ne. Da, če boš res ono škart stvari kupoval, pa razmišljal, ne razmišljal, kva daš v vržiček, boš hiter 100-150 evrov nabasal noter, a ne. Ampak ja, lej, zaenkrat ni za jamrat, no. Lahko bi bilo bolj, enostavno. Vlog o mojemu kamionu imate, imate že na YouTubu, še vedno izga furam, ki pred ne vem kolikim leti sem dal, dve, tri leta nazaj sem dal vlog gor, kaj furam, malo predstavil kabinko. Malo povedal, kaj te stvari, kaj delajo, a ne, do raznih tipk. Kabina, kak kabina, nič posebenega. Kamion, kak kamion, jaz pravim. Zdaj celo regeneracijo dela tamle desno spodi, vidite. Zelena, zelen znakec za izpušne pline. In ja, regeneracija DPF-a. Tako da ja,
To, zdaj, če je ta kratka, je dela ene pol ure, če je ta dolga, uro pa pol. Tudi slište mogoče, koliko je bolj globi zvok kamiona. Ale zdajle so temperature v izpušnem sistemu take, da adijo, a ne? Glavno, da to spuca, no? Da se ta NOx senzor ne zablokira, pa da ne začne delati težav, pa pol blokira obrate, pa moč v hrib, pa kaj je vse, no, glavno, ne. Drugač pa en pozdravček za mojega prijatelja Duleta, legenda Dule, kako smo. Zanj sem bil z njemu v Oberwartu, sva šla na kafe, smo sedeli 2-3 ure tam, uživali, zajebali se, malo pogovarjali, malo ideje, malo o avtih, malo to, malo on. Legenda, res. Človek se zelo rad pogovarja, pravice, da je ono družaben človek. Tako da ja, Dule, en lep pozdrav, najjači donator tega kanala. A veš, tako da ja. Glavno, gremo za Koper, kaj bo kaj zanimivega. Ej ga, se slišimo. Ga. Še mečken, se prav po eni uri dobri vožnje. Izvoz Gersdorf, naslednji izvoz Spielfeld, se pravi Šentil, meja. Kaj moramo na meji narediti? Se pravi, mislim, da je od lanskega februarja, ali pa celo kaj prej, ne vem, se ne spomnim več, ker te datumi mi lih ne grejo. Je treba vsakič premenati državo na tahografu. Ja. Kako to naredimo, se pravi, bom pokazal. Sam da pridemo do meje, da se lahko varno ustavimo. Sicer zakon veleva, a ne, da se moraš ustaviti na prvem primernem mestu po prečkanju meje. A ne. Recimo, ko prideš v Gorico, na mejni prehod Šempeter pri Novi Gorici, a ne? Tam od začetka primernega mesta, kakor sos ni, a ne? Zdaj, ajde, vsi se itak ustavljamo na sosih, pa vnašamo te države, a ne? Ampak po zakonu najbolj primerno je seveda bencinska črpalka, a ne? Ampak prva bencinska črpalka, če greš proti Veneciji, je Gonars, ki je cirka, ajmo reči, pol ure od meje. Če greš proti Trstu iz Gorice, je Duino, ki je isto cirka pol ure od meje. Zdaj pa, kako boš ti točno po meji določil, kdaj si vstopil? A to je nemogoče. Tako da, kle se pa itak ustavljamo direkt na meji, spet proti zakonu, sicer je takoj Petrol čez, ne. Ampak se lušno ostavaš, preklamfaš, se pravi, upišeš itak samo vstopno državo, ne rabe zdaj zaključiti Avstrijo, pa dati vstopno Slovenijo. A se pravi, da samo Slovenija, vstopna država, a ne, in je to to. Upajmo, da ne bo policajal, da me vidijo s tole kamera na čelo, ali tako da, ja. Dobar je. Se pravi. Jo, Avtomarok je tamle. Avto Maroki se vozijo 85 na uro. Tako da mi se pa 90 upajmo, da ne bo hitro štartil. Počaki Maroki, de! A zdaj, vidite, se pravi, OK za vstopu,
voznik, vstopna država Slovenija. Pok. In se že pelamo naprej. No, daj no. Išče Slovenijo. Let's go. Oh, tam ima pa problemček z gumami. Ajmo. Ker smo naloženi 15 ton, ne, itak ne moramo pričakovati, da bomo imeli že klele 90, ne, ampak pospešujemo po zmogljivostih kamiona, kakšni se tega ne zavedajo o avtomobilih, ne, da ne moramo razviti hitrosti v kratkem času, kot je lahko recimo avto, ne, ampak rabimo mečkan dle. Tako da ja. Zdaj pa dotakno bi se še ene teme, a ne? Pereča tema, prepoved prehtevanja. Kakor veste, v Sloveniji že nekaj časa minister za promet in infrastrukturo uvedel je uvedel tole prepoved prehtevanja, a ne? In je bilo kar dosti polemik glede tega. Ajde, se imaš cajt, da priješ noter. Maš, dobro. Med šoferi, ne? Vsi glasni. Evo, se pravi, prepoved prehtevanja na celotnem avtocestnem križu od Šentilja do Kopra in pa od Jesenic do Obrežja med 6 in 18 uro za vozila težja od 7 ton pa pol. Je. Vse je v redu. Če ne bi bilo pač ne rečem idioto, a ne, ampak kakšni se res, ono, za nalaž vozijo počas, za nalaž se vozijo 80, zato ker njim se ne mudi. Za nalaž tudi v klanc 60 vozijo tam, ker nas smeš prehteti, a ne, ker ni tretjega pasa, recimo, od Šentruperta ali Šempetra, kva je tam parcel, proti Vranskem. Ne, tam je boh pomagi. In ja, kazen je pa 300 evrov, ne, oziroma polovička 150. Zgubiš časovno nevelik, ampak se pravi na dnevni bazi govorimo, ampak če se ti 80 pelaš 4 ure, v 4 urah zgubiš 20 minut, ali pa več. Ko črto potegneš na tedenski bazi, pa da delaš 5 dni v tednu, po 20 minut dnevno, a ne, pa kdaj tudi več zgubiš, je to 3 ure tedensko. Se pravi, v petek ne boš parkiral ob 3 popovdne, ampak boš parkiral ob 6 ali pa 7 zvečer, ne? Zaradi tega, ker se ne moreš pelati tako, ker se pelaš. Pač jaz sem naučen od, kako bi rekel temu, še od Kastelca, se pravi, tam smo res po domače rečen gonili. Ampak ne, zdaj preko ur, ampak tam, če ni bilo 90 na števcu, se nisi pelal, enostavno. Teda len, čak ne letim kamer, ne, kaj, 90 pa še ta, ho naštiman, 93 mora iti na krivina. Če ne gre,
ne isti šofer. Tako da imam šolo od tam in enostavno sem tak že skos, če na števcu ni 90, človek ni zdrav. Enostavno. In tako imamo krvi in fertik. Čim se bo en pelo 83, ajde, sej zdaj zadnje 2-3 leta sem bolj umirjena, ne, ampak ti stop na živce, no, enostavno. Kaj se lahko pelo, pa se ne moreš. In valjda naši policaji, nijem nič prke njim, ampak bi lahko tudi malo v drugo smer pogledali. Pa recimo unkama pred sabo, oziroma pred sabo nimam ben počasnejem benga, a ne? Ampak unkama za sabo 20 kamionov, ki se vozijo v strneni koloni zaradi svojih živčkov in ne znajo držati varnostne razdalje, ki je zakonsko minimalno 50 metrov za kamione, čez trojanske tunele in še na nekaterih odsekih je ta zvišana še za enkrat na 100 metrov, a ne, tam je pa, ne vem, 200 evrov pa 3 kazenske točke za tak prekršek in valjda, da lahko pride hiter do naleta, a ne. Zdaj recimo, evo, jaz sem 25. v koloni, jaz se ne bom pelal tako kot Karun, prvi, ki ima konstantno hitrost 80. Jaz sem pelal 70, pa sem pelal 85, pa sem pelal 70, pa 85. In to konstantno se bo to dogajalo. In recimo tudi tole, kar sem zdaj naredil, da bi se ta varno vključil, čeprav za mano šele zdele približuje Mercedes, osebno vozilo, evo, pa je zelo malo zmanjšil. Sem varno pustil plec, da se človek s kamionom vključi na avtocesto. Po zakonu tega ne smemo narediti, ker se gleda kot prehitevanje. Bože moj, jaz ne vem, kdo je ta zakon pisal, ampak če se gremo neko varnost v cestnem prometu, je zame ta manever popolnoma izpraven in pa brez kakršnih kol, kako bi rekel, možnih sankcij, da bi mi jo izrekli. Zakaj? Ne vem, no, folk, res ne vem, kdo je pisal te zakone, ni to to. Enostavno. Vse, kar narediš, kazen. Ne vem, bolano se mi zdi. Kva vi mislite? Napišite v komentarjih, kva vi mislite o tem. A je pravilno, da se kamion kamionu omakne ali pa trem vozilom, recimo, da so se vključevali iz pumpe. Ja, vse imajo znak za neprednostno cesto, se pravi se oni vključujejo na prednostno cesto oziroma avtocesto, a ne? In morajo oni merkati, kako gor hodijo. Ampak, ker jih velika večina ne merka, jaz poskrbim za svoje, za svojo varno vožnjo in se omaknem, če je plec logično. Ne bom zdaj skočil ven, ker se recimo tale bel avto priključuje oziroma približuje meni po prehitevalnem pasu, a ne? Sej verjamem, da doskrat izrečejo samo opozorilo tudi policaji, a ne? Ampak vse en je premal tega. Premal opozoril. No, evo. Kaj govorim? Poglejte klele. Noben kamion nima 50 metrov varnostne. Že tale zadanjo ima 30, 35. Ne? In zdaj bo štala. Dele verjetan je un Litvanc, ki se 80 pele. Ne? In je to to. In bo sranje. In zato, ker vem, da se pač ne smem umikati zdajle, evo, že zaradi tega položaja, klele, tega avta.
pa tudi policaji dostkrat stojijo tam le pred tuneli. Tako da, če bi zdaj le šel prehitevati, bi bila verjetno tam le patrulja, ki je sicer ni, ampak vseeno. No, tako kot sem rekel. Evo, Litvance pele, evo bom takole pokazal, čakajte. Se pravi, 81, 82 in tako naprej. Sicer jaz ga bom prehitil, ker enostavno se ne mislim voziti za njem 80, ker zgubljam čas zaradi takih Litvancev, ki ga briga, bo jutri prišel v Španijo ali pa šele v ponedeljka, ne. Ker jim enostavno ne igra vloge, plačan so bogo, kamione imajo omejene, hitrostno, a ne, zaradi firme, ne bom govoril pa reklame delo, kjera firma je to, a ne. To je ogromna firma s par tisoč kamioni, šoferi iz vseh koncev sveta, reveži v glavnem, no. Tako da, ja, prehtel ga bomo pa pol po pumpi, da me ne bi na pumpo potegnila, ne, ja. Seveda, nimam varnostne, imam ono, tudi nimam zamert varnostne, tako da ne vem, koliko jo imam, ampak po varnostnem, po mojih izračunih imam 20 metrov varnostne, ampak vseeno, to je zdaj le nepomemben podatek, ker bomo šli v prehitevanje, a ne. In zdaj recimo tale do Ljubljane jih bo nabral 40 kamionov minimalno za sabo, a ne. Bože moj. O tem sem govoril. In zdaj zaradi prepovedi, prehitevanja in pa visoke kazni se moram jaz za njem voziti, a ne. Ja. Saj vem, gobcam v prazno za brez veze, ampak vseeno ga bomo ruknili dol, sam zdaj le gre dosti avto, tam le čez, pa ne bi rad kakšen ga oviral. Prehitevam takrat, ko je, vse vidite že, kakšna je kolona zadaj, a ne, vidite? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10, se pravi ne vidite konca kolone, no. Da je ne, 10 kamionov je že za nam. Malo bom naredil, mogoče že bo šel pa desno, ja. Nikoli ne veste. In pol prehitiš enega in jih dobiš tamle naprej čez ene 20 km, 30 novih takih. Gospod Litvanac, pejte desno, prosim, čez pumpo, ko Boga te molim, evo. Pa sem 300 eričo prišparal. Ampak, kakor sem rekel, tamle naprej. Tamle naprej je spet ena kolona videl. Ampak, ja. Bože moj. Evo, pa taki, ki ščijajo pred kamionom, tamle imajo pa na, tamle imajo pa WC, 50 centov daš, pizda, če ne moreš pa mečken poskrbeti za okolje, kaj je bemo, no. To je pa tudi. Ena, tudi problematik bom rekel, zakaj nas potem ne pustijo do parkirišča raznih trgovin, a ne, ampak to vse lepo blokirajo z rampami, z višino, pa si pa ti zoki pejt nekaj kupat, klele, ne vem, v tuša, ki ne moreš parkirati nikjer, pri nobenmu tušu. Če pa že lahko, so pa hiter redari pri tepa, ne. Tako da, bitno je, da kamionđija prepele robo, da razloži pa, da spizdi, a ne. Daj pa, če imam jaz kaj v hladilniku ali pa ne, koga to briga? Vse bi si mogel prinesel ponedeljek hrano za cel teden, a ne.
Kaj pa če zmanjka? Nisi dober zračunal. Nisem. V glavnem, kje smo ostali? Ljubljana. Za čuda 15.07 je ura, benga prometa. Mislim, je prometa. Prke Domžalam, vzhodna obvoznica, tam pri mostah, Fužine, ne da je katastrofa, ampak je katastrofalna katastrofa. In jaz ne vem, kako, jaz ne najdem ideje, kako bi lahko poštimo kaj tako gužvo. Edin, tudi če bi razširil pasove džabe, zakaj? Zato, ker folk ne dela več tistih, ne dela varnostne razdalje, a ne? Se pravi, ti se ne moraš vklopati v promet. Majster. Ne, lihko kot ta, ki je hotel prke mene rint, a ne? Zato, ker se ne zna prej preusmeriti, ne, ampak se more zadnje trenutke. Se pravi, vsi delajo zadan moment spremembe na cesti. Zadan moment je treba iti iz avtoceste dol, zadan moment je treba iti na avtocesto, oziroma ne. Vključujejo se pa še napreden, se prekinjena črta začne. Eni že takole rinajo, že na avtocesto. Majster, pospeš, lej koliko imaš cajta. Lej to. Daš miga od sprej, pogledaš levo ni nobenga, ali pa ti bo en spustil čez in to je to. Ampak ne, vsi hitijo, recimo, a ste pogledali tega, zdajle, pred mano. Previ nazaj. No, koliko sekund napreden je cuknul levo, je dal žmigoc. Se pravi, da je nakazal svojo spremembo smeri vožnje. Ni bila sekunda. Sekunda pa pol, ajde. Recimo, da upoštevamo tist, kako bi rekel, reakcijski čas, ki je sekunda. Vsaj tako pravijo strokovnjaki, da rabimo sekundo za reakcijo v prometu. V sekundi prometna nesreča. Kje? Nehte, no. Sam še klej gužvo rabim, ker prej tamle sem gledal na mapi, pravi, da je kolona tam od Bežigrada do Brda skor. Dobar, se tist. Vidim, da kar gre. Ampak so na odstavnem pasu. Okej, cool je. In folk enostavno klele, tukile. Gas. Mene inštruktor učil. Dej gas. Tapku me po nogi, zoki, gas. Po desni nogi me je tapko. Dej gas. Ne. Danes, ja, počasi poglej levo, poglej v zradno ogledalo, če je kdo. Zato pa so zastoji. Dejte počas, previdno. Ja, tudi hiter lahko nekaj narediš zelo previdno, če ti spodbudiš človeka, da se nauči nekaj hiter pa previdno narediti. A ne, sam ne vem, no. Danes, ko vidim inštruktorja od avtošole na telefonu, ko se voz raven, pol veš, koliko mu je vse en, kako voz, a ne. Se bo... A pa recimo, omejitev na zahodni ljubljanski obvoznici, tole. To je avtocesta, zelen znak, ogromen zelen znak z belo črt, z šestimi črtami, ne vem, koliko jih je.
omejitev je 130. Ne? E, ale, daj, pej čez črto, ženska, če... Jaz enostavno ne bom razumel. Daj, pusti zdaj tole, lej, zoki, daj. Zakaj se ne vozi 130 po avtocesti? Zakaj se moraš pelati za kamionom 90? Ja, poraba. Aha, poraba. Se pravi, ti, če se zavoza za kamionom, imaš 4,5, če se pelaš 130, je pa 6,5. Ja. No, ok, razumljivo, a ne, ampak spet, zakaj? Zakaj si pol kupil avto tak? Ha? Evo, moj bivši kamion, manjček, lega, zelen, manj, žo, še zmer on Makedonc dela, vidim. V glavnem, če imaš avto, se drž CPP-ja, pa se voz po predpisih. Ne ovirat, se pelajo 80 bengan, kjer z avtom pred tabo 80. Mu poblendaš, potegne 100 metrov pred tabo spet 80. Prija spet do njega, mu poblendaš, pa ti pa začne pa bremzat. A jebem ti. A zastopte? Ne zastopte. Dokler se navte klele usedel v kamion, vam ne bo jasen. Tale, ne, evo, žmigavci dal, vse super. Pospeš. Vsak avto danes doseže stotko v vsaj 7, 8, 9 sekundah. 100 km na uro. Uvozi in izvozi niso tako narejeni, kaj v Italiji. A ne, ker tam, če ni prazna cesta, se ne boš vklopil. Ja. Tam boš bremzal, ker te noben avspustil. Ampak zato pa, dej gaz. Avto ti ne bo požrl 10 litrov več, zato, ker si ti pa zdajle se vklopčil na avtocesto, pa si gaz pritisnil malo bela, ne. Isto, evo, tamle je bil en bel avto, Škoda, previ nazaj. Zadnji moment, zakaj ni šel za mano? Za mano, za vklopati, za izključati se za avtoceste, kakor češ placa. Lej, evo, pa še vedno tamle naprej, ne vem, če ga vidite. Zadnji moment, se pravi, čim dlje vleč, ne. More biti pred vsemi, pa še po levi ob strani bo mogel voziti tam še avtobus prehteti, zato, ker ga mot, a ne. Mislim, men gre toliko stvari na živce v prometu, ampak ne moreš nič narest, zato ker noben ne posluša. Enostavno noben ne posluša, niti sindikati, ceste, klele okoli Ljubljane so katastrofa, da ne govorim tam od Domžal, pa tam nekdo Blagovice, katastrofa. Ne vem, no. Noben ne posluša. Bitno, da se denar tlači v svoje žepe. Kaj bo kdo koliko zaslužil, to sam njih zanima, te ministre. Noro, lej, kakšna luknja je sred ceste pred izvozom za Brezovce. Evo, klele je pa že kolona. Zdaj si pa predstavljite unkan iz Ljubljane. Aha, se klej pa mu piše še na navigaciji, še 300 metrov do izvoza za Blagovca in bo tišel klej kolona in bo bremzo na voznem pasu. In se bo urivo klele. En kamion, ki bo gledal po telefonu, pa bo malo zamišljen za neki, pa ga bo nabasal. Po možnosti do smrti. Zato, ker noben klinac več ne gleda na cesto. A ne? Mislim. Pismo tale video bi lahko imenoval jamranje na kvadrat. Pismo, če nisem jaz danes še kaj pozitivnega povedal, sama negativa, ej. To sem pa šele zdaj porajtel. V glavnem, ja. E, ali, kako je tale lahko lepo potegnil? Kakšni bi se vlekali, hlele? Joj, Volkswagen imam, on troši 4 litre. A ne? A zastopte. Kaj pridete na avtocesto, gas. Ne na avtocesto. Uvoz na avtocesto. Gas. Dopodna, tretja, četrta, ima že 100 noter.
Nima veze, če iz tretje v četrto prešaltate pri 60, še vedno ima vsak avto dosti konjev, da s četrto potegne do 100, pa date pol lahko direkt v šesto ali pa peto, pa šesto. Pa zaradi tega vam ne bo deci več spil avto, a ne? Tako da ja. Dajte se malo potruditi glede tega, no. Ja. Glavnem, ura je 15 pa 18 minut, še vedno se peljamo proti Kopru. Gužva je, ampak hvala Bogu se tudi za minutko nisem ustavil, kar mi je zelo všeč, ker bom še prišel direkt v Luko Koper in pa tudi lahko bom preložil oziroma na poziciji pauzo naredil. Tako da ja, v Luki nažalost namo smel snemati. Sicer lahko vprašam varnostnika, ampak ne bo, ne bo dovolj. Ja. Gremo. Akcija. Ojga! Ojga, nate verjel! Prišli smo v Koper. Neka gužvara. Katastrofa. Ko bo šele polet, človek božji, tlele. Meni se samo za to v Luko ne gre, pa v Koper zaradi gužv. A sonček ubija. Pojde fant, gas. Kam greš ti? Kupra gleda, kje so luknje na cesti. Evo, a zdaj pa mene zanima, kje je tim pes, pes tim, da pomaha. Naročil sem, da pride kle v krožnega, da maha, ampak njega ni. Ne. Mora Timček pokaditi, pa zrolat eno, da je sposoben pride do krožnega. Ne, to. To moram izrezati, ampak ne bom, Klinc. Džeš ti, ravno, dobro. To je bil pa en moj prijatelj iz Luke Koper, res vrhunski človek, vedno pomaga, če se le da pomagati. Nisem mu še uspel malce plačati, a toliko sem mu jih že dolžen, da dijo pamet. Ampak eto, ja ga bojem. No, zdaj bomo pa kolegijalni, ne. Ajde. Razporedite se. Luigi. Ja, porco Luigi. Več, to je to. V Luki di Capodistria ne smemo snemati, zato bomo snemanje prekinili in se bomo javili, ko bomo dajali znova v živo iz Kopra. Arije. V glavnem tole še lahko snamem, klele, a ne? To je to. Evo, klej vhod v Luko. Več pa ne smem, zato ker na tej tabli klele piše prepovedano snemanje, brez pisnega dovoljenja. Adio. Hej!
Allora, ma jaz upam, da se snema, ma mislim, da se. Glavno, mogli smo narediti pauzo še v Kopru, drugače bi že 45 minut prej štartal domov. Ampak ker ni šlo, najstar biš kar spelo, kaj? Kar šel Italijan. V glavnem, v Luki Koper se ne sme snemati, zato tudi nismo snemali. Respekt, moramo imeti respekt do tega, a ne? Zato, ker lahko dobiš tudi opozorilo, pa opozorilo, pa opozorilo in potem več ni opozorila in pol ne moreš več delati, a ne? In bom pa se pozanimal, zato, ker za snemanje lahko dobiš pisno dovoljenje. A ne, in predvidevam, da pol to gre najprej, če bi vlog hotel snemati, dobiti dovolenje za snemanje, pa jim pol predstaviti celoten posnetek, kaj sem posnel, pa pa bi oni to ali odobrili, ali pa ne vem pač, kako to gre, verjeten. Gre tako, kakor sem napisal, a ne, in je to to. V glavnem, naložili smo drug, oziroma, tako bom rekel, a ne, ladjar je isti, dolžina kontejnerja, višina kontejnerja ista, napis je isti, barva ista, vse isto, samo številke so drugačne. 21 ton, tako da se bomo zdaj proti Kozini pelali kot po jajčkih, ne. Pa ne zaradi tega, ker ne grem, mislim, kaj je lomljivega noter, ampak ne gre v to klanc pol, ne. To mene, 55 se bomo palali tam proti Kastelcu, to je pa tudi vse. Ja. Zdaj, da bi bilo dan še kaj zanimivega za posnet, bi posnel, a ne, ampak ni. Tako da, jaz vas bom pustil v samem Kopru. Takole, no. Drugač pa ja. Da bi bilo še kaj zanimivega za posnet, bi posnel tako pa, kvač še gledati, samo cesto, brez veze. Nekaj mi se kabel odzad za kamerca zataknil. V glavnem, to je to, pustil vas bom v Kopru, štartali smo proti domu, parkirali bomo, tako kot ponavad. To je pa to. Zdaj bomo več vlogov, upam, da večkam drugačnih pod različnimi zornimi koti. Tako da upam, da bo šlo, no. Tako da uživite, upam, ne uživite, upam, da ste uživali, pa da boste še naprej uživali. Uživajte še naprej, pa srečno.